Sometimes we will die and sometimes we will fly away. Either way, you're by my side until my dying days. And if I'm not there and I'm far away, I say, don't be afraid. I say, strip myself for breath, a breathless beast of death. I'm made for you, a mortal writing piece of song will help me carry on. But this your heart. Sometimes we will die and sometimes we will fly away. Either way, you're by my side until my dying days. And if I'm not there and I'm far away, I say, don't be afraid. I say, don't. Drage učenke, učenci, spoštovani starši, prav lepo pozdravljeni na informativnem dnevu srednje šole Meno Pilon Ajdovščina. Sem ravnatelj in prav rad bom z vami na kratko delil svoj pogled na šolo. Pri nas izvajamo dva izobraževalna programa. Program gimnazije in program predšolske vzgoje. Gimnazijski program je splošen in omogoča odlično pripravo na študij katerekoli smeri. Program predšolska vzgoja pa v našo strokovno skupnost vnaša prilagodljivost in sodelovanje, saj narava tega programa to še toliko bolj intenzivno zahteva. Učitelji v naši šoli pa učijo v obeh programih. Veseli me, da zaposleni čutijo potrebo in dolžnost po izobraževanjih, ki omogočajo in zagotavljajo moderno šolo. Povezujemo se z razvojnimi šolami v vsem slovenskem prostoru. Izmenjujemo si primere dobrih praks. In glavni namen te izmenjave je preizkušanje in upeljevanje novosti v proces poučevanja. Izkoriščamo priložnosti za izobraževanje in sodelovanje tudi v mednarodnem prostoru. Mednarodni prostor odpiramo učiteljem in dijakom. Ukrepi v današnjem času so taki, da smo nekatera sodelovanja s tujino nekoliko zamaknili v prihodnost. Kljub temu pa raziskujemo druge priložnosti mednarodnega sodelovanja, ki so tudi v današnjem času možna in izvedljiva. Izpostavil bi še, da iz leta v leto krepimo sodelovanje tudi z zunanjimi inštitucijami. Na ta način v šolski prostor vnašamo praktične elemente, potrebne za krepitev splošnih kompetenc. Te so potrebne tako za življenje, kot upravljanje marsikaterega poklica. Najbolj ponosen pa sem na sodelavce, ki je mar za vsakega dijaka. Vsak posameznik je poseben, vsak ima močna področja in vsak je na nekaterih področjih lahko izjemen. Učiteljeva spodbuda v srednješolskem obdobju pa je zelo pomembna. Naš cilj je optimalen razvoj vsakega dijaka. Vsako leto znova sem navdušen nad izjemnimi dosežki in rezultati naših dijakov. Tako iz področja znanja, kot tudi
zaradi številnih pobud, ki jih dajo v smislu širše družbene angažiranosti. Te rezultate pripisujem spremenjeni vlogi v odnosu učitelj-dijak. Učitelj je profesionalec, vendar tudi raziskovalec svoje lastne prakse in učenec. Marsikaj se namreč učitelji naučimo tudi od naših dijakov. V nadaljevanju predstavitve gimnazijskega programa vas vabim, da v klepetu postavite tudi kakšno vprašanje. Poskusili bomo sproti odgovoriti. Po predstavitvi bomo odprli tudi posebne sobe, kjer boste imeli priložnost vprašanja postaviti tudi neposredno. Odgovore bomo na koncu objavili tudi na spletni strani šole. Vabim vas, da prisluhnete predstavitvi gimnazijskega programa, ki jo je pripravil naš učitelj Matjaž Prezelj, in mu sedaj predajam tudi besedo. Lep dober dan tudi od mene. Sem Matjaž Prezelj, učitelj geografije in zgodovine na srednji šoli Venopilon Ajdovščina. In ja, zašli ste na to našo stran, zato ker vas najverjetneje zanima program gimnazija. Jaz vam bom poskusil čim več podatkov podati o tej naši ajdovski gimnaziji in upam, da vam bom tudi olajšal vaše razmišljanje o tem, kam bi se upisali na nadaljno izobraževanje, torej katero srednjo šolo bi izbrali. Pripravil sem vam PowerPointovo predstavitev in predlagam, da gremo skozi te drsnice in izvemo nekaj več o sami gimnaziji, pa tudi o tej naši šoli. No, najverjetneje veste, da se informativni dan izvaja vedno dva dneva. Letos sta to 12. in 13. februar, petek in sobota. In sicer pri nas v petek ob 9. dopoldan ter ob 15. ter v soboto ob 9. Poglejmo si to našo šolo. Je šola z dolgotrajno, dolgoletno tradicijo. Leta 1951 se je v Ajdovščini začel izvajati program Višje gimnazije in lahko bi rekli, da je to predhodnica današnje srednje šole oziroma gimnazija. Se pravi, 70 let bo 1. septembra, odkar se je to izobraževanje začelo. Pred 50 leti so se odločili, da šolo poimenujejo po ajdovskem rojaku Venu Pilonu. Se pravi, od leta 1971 ima ime srednja šola Venu Pilon Ajdovščina. In v kratkem, čez dobro leto, bomo praznovali tudi 40 let, odkar se je šola preselila v sedanjo stavbo, ki jo imate tudi na vaši sliki. Na sliki je poleg šole, v spredju na desni, tudi dijaški dom, ki je tam na vaši levi strani. Na šoli je poleg iz programa gimnazija, za katerega, kot rečeno, se najverjetneje zanimate, izvajamo tudi program predšolske vzgoje ter izobraževanje odraslih. V gimnaziji letno vpišemo dva oddelka, torej imamo v 4 letnikih 8 oddelkov. V program predšolske vzgoje pa vsako leto vpišemo 3 oddelke, torej imamo vsega skupaj 12 oddelkov. Izobraževanje odraslih se izvaja v popoldanskem času in v okviru šole imamo, ne pozabiti, predvsem za tiste, ki ste mogoče malo dlje, tudi dijaški dom. Pa se zdaj poglejmo predmetnik te naše gimnazije. Tako, ko pogleda človek predmetnik, opazi, skupaj obvezni del ur 32, 29, 29, 24, skupaj ur na teden 32. Prvi do četrti letnik, 32 ur tedensko. Pa dajmo iti malce v podrobnosti. Tukaj imate obvezne predmete. Kot vidite, obvezne predmete lahko delimo na tiste, ki se poučujejo 4 leta, tiste, ki se poučujejo 3 leta, ter enoletne predmete. 4-letni predmeti so slovenščina, matematika, angleščina, drugi tuji jezik, ki lahko izbirate med nemščino, italijanščino in francoščino, zgodovina ter športna vzgoja. To so torej 4-letni predmeti.
Triletne predmete vas spremljajo od prvega do tretjega letnika. To so geografija, biologija, fizika in kemija. Potem pa imamo enoletne predmete. V prvem letniku glasba, likovna umetnost ter informatika. Glasba in likovna umetnost vsaka približno pol leta ter informatika celo šolsko leto. V drugem letniku sociologija, v tretjem letniku psihologija in v četrtem letniku filozofija. Te številke, ki jih imate upisane, pomenijo, koliko ur tedensko imamo določenega predmeta. Kot vidite, tale obvezni del v prvem letniku najbolj obsežen, 32 ur, v četrtem letniku pa najmanj, kajti v četrtem letniku pride veliko število izbirnih predmetov, kajti dijaki za maturo izberejo dva izbirna predmeta. No, tole je predmetnik izbirnih predmetov. Se pravi, izbirni predmeti, vidite, imate tukaj napisano informatiko, študij okolja, biologija, kemija, fizika, pa spet informatika, nemščina, italijanščina, francoščina, in potem imate izbirne predmete v četrtem letniku. Naj se najprej posvetim tem A-jem pa B-jem tukaj na začetku. Izbirate lahko med študijem okolja ter tretjim tujim jezikom. Študij okolja pomeni, da boste imeli dodatne ure, dodaten predmet študij okolja, ker boste bolj se poglobili v biologijo, kemijo in fiziko. Dve uri tedensko, to pomenita v drugem letniku, ter, če imate študij okolja, tudi eno uro informatike. V tretjem letniku ta študij okolja preide v dodatne ure biologije, kemije in fizike, kot vidite, tri ure. Lahko se usmerite bolj družboslovno in izberite tretji tuji jezik. Kot vidite, lahko izbirate med istimi jeziki kot za drugi tuji jezik in če se odločite, na primer, kot drugi tuji jezik vzeti italijanščino, lahko pri tretjem tujem jeziku izbirate potem še med nemščino in francoščino, se pravi še med ostalima dvema predmetoma. V drugem letniku bi potem imeli eno uro tega tretjega tujega jezika ter dodatni dve uri informatike. In v tretjem letniku, podobno kot pri študiju okolja, imate tri ure tega izbirnega predmeta, se pravi tretjega tujega jezika. No, omenil sem vam, v četrtem letniku je največ izbirnih predmetov. Ta nabor so izbirni predmeti za maturo. Kot vidite, lahko izbirate fiziko, kemijo, višjem nivoju matematike oziroma angleščine, biologijo, geografijo, zgodovino, drugim tujim jezikom, psihologijo in sociologijo. Psihologija in sociologija imata več ur zaradi tega, ker se izdeluje seminarska naloga in je to svetovanje, priprave, so to konzultacije za pripravo same seminarske naloge. Večina teh izbirnih predmetov ima 4 ure pouka tedensko, vidite pa, kjer imate prisoten višji nivo ter pri drugem tujem jeziku sta pa to dodatni 2 uri. Skupaj, ko pogledate spodaj, tedensko ur, vsak letnik 32, čisto v predzadnji vrsti pa imate stisnjene obvezne izbirne vsebine. Podrobneje bomo pogledali te obvezne izbirne vsebine, kaj to je. To so vsebine, ki jih izbere vsak dijak, del izbira sam, se pravi so po prosti izbiri dijaka, del pa v bistvu jih pripravi šola. Vsako leto, prvi, drugi, tretji letnik, je 90 ur izbirnih vsebin, v četrtem letniku pa 30. Kot rečeno, so to dejavnosti, ki jih pripravi šola, takrat pouka nimate, lahko so izvedene v popoldanskem času, lahko tudi v dopoldanskem, so pa te ure izredno raznolike. Vsako leto se pripravi program obveznih izbirnih vsebin in recimo za prvi letnik bi izgledalo nekako takole, to je bil program za letošnje šolsko leto,
Zdaj, morate se zavedati, da smo v letu, ko imamo še vedno krizo zaradi koronavirusa, in zaradi tega je moral biti tudi program obveznih izbirnih vsebin temu prilagojen. Se pravi, ekskurzije večinoma odpadejo, ne, kolikor se organizirajo, kolikor so se organizirale, so se že v tistem jesenskem času in upamo, da mogoče bo mogoče kaj izvesti tudi v pomladanskem času. Imeli smo letos dva šolska dneva, enega v januarju, ta je bil malo novejši, ter enega klasičnega v septembru. Januarskega smo opravljali vsak po svojih poteh in beležili na naše dejavnosti. Na jesenskem športnem dnevu pa smo šli na pohode. Prvi letniki imajo spoznavni dan, dan namenjen res samo spoznavanju v razredu, z družabnimi igrami, z različnimi drugimi dejavnostmi, tudi ki jih navadno pripravi razrednik in ki služijo temu, da se dijaki bolje počutijo v samem razredu, bolje povežejo med seboj in tudi lažje zaradi tega potem delajo naprej. Da ne pozabim, da v začetku šolskega leta je tudi sprejem dijakov prvega letnika, pripravijo ga gimnazijci četrtih letnikov, tako da gre recimo četrti A v prvi A, pripravijo nekaj nasvetov, nekaj besed in tudi manjše darilo za te dijake prvih letnikov. No, v jesenskem času, kot vidite, se je pripravil slovenski teden filma z predlogi različnih filmov za ogled, z debatami na to temo tudi, predvsem pri razrednih urah. Imeli smo načrtovan projektni dan, ki še čaka na izvedbo, zato ker veste, da od oktobra smo tako zaprti, ne, in se ne izvajajo več dejavnosti na šoli in projektnega dneva nekako nismo mogli zaradi tega izvesti. Imeli smo spletno prireditev ob dnevu samostojnosti in enotnosti, kot rečeno zimski športni dan. V januarju imajo navadno dijaki prvih in drugih letnikov tudi strnjene vsebine, se pravi nekaj dni skupaj. Lahko je to smučarsko-deskarski tabor, lahko je to raziskovalna aktivnost, biologija, informatika, lahko je pa tudi globalno državljanstvo in etika. Se pravi, med temi tremi dejavnostmi, ki naj bi potekale od 12. do 15. januarja, kot rečeno, letos tega enkrat še ni bilo, ne, bo pa mogoče enkrat v pomladanskem času, če se spet vrnemo v učilnice. Ogled gledališke predstave imamo tudi enkrat v šolskem letu načrtovan, navadno v popoldanskem času, in gremo v različna gledališča, v Ljubljano, Novo Gorico, pa tudi v Trst. Prireditev ob slovenskem kulturnem prazniku, navadno ena taka krajša prireditev v enem od odmorov, teh daljših odmorov, in bo letos tudi preko spleta potekala. Potem prvi letnik ima tudi navadno strokovno ekskurzijo pri umetnosti v Firence, tudi ta bo žal letos odpadla, ne, in bo treba prilagoditi se podobno ekskurzijo nekje v Sloveniji. Preden se dijaki četrtega letnika poslovijo, imamo potem še šolsko zaključno prireditev, pa maturantsko četvorko. Enkrat v šolskem letu imate karierno orientacijo, razredni dan, tudi konec šolskega leta. Potem imamo prireditev ob dnevu državnosti. Enkrat v letu, oziroma preko šolskega leta, se izvaja tudi preventivni program Mladi in zasvojenost. Podobno delavnico imajo potem organizirano tudi starši na roditeljskem sestanku. Imate tudi zobozdravstveno vzgojo ter knjižnično informativna znanja. Vsega skupaj, vam to za prvi letnik nanese 90 ur. Če niste prisotni v šoli, se pravi, če manjkate,
morate te ure sami doprinesti, se pravi, morate te ure sami nekako upraviti. To so pa vsebine po prosti izbiri dijaka. Ravno tako vam šola ne zagotavlja vsako leto 90 ur, mogoče malce zmanjka do 90 ur in tisto morate vedno sami opraviti. Zdaj, kaj vse lahko opravljate kot te vaše proste vsebine? Obiskujete glasbeno šolo, prinesite potrdilo, ne. Ali pa podobno, ne, če ste aktivni športniki, ravno tako bomo vaš trening upoštevali kot ure obveznih izbirnih vsebin. Če boste na šoli sodelovali pri pripravi naših šolskih predstav, imamo v bistvu vsako šolsko leto 3 take predstave, ne, potem se vam to zagotovo tudi lahko šteje k vaši prosti izbiri. Če delujete kot taborniki oziroma skauti, če sodelujete v kakšnih drugih prostovoljnih organizacijah, šola vam bo tudi predstavila program Siriusa v Vipavi, če bi kdo želel recimo tja na sodelovanje. Lahko ste aktivni udeleženec programa Mladost na buri. V višjih letnikih, ko boste opravljali tečaj CPP-ja, vam bomo to ravno tako priznali kot eno od vaših izbir in ravno tako tečaj prve pomoči. Se pravi, možnosti, ko vi lahko samostojno po popoldanskem času nekaj delate in se vam to prizna, teh možnosti je veliko. Lahko se udeležite dodatnega jezikovnega tečaja, drugega izobraževalnega tečaja. Lahko obiskujete ene od dejavnosti, ki jih organizira šola v popoldanskem času. To so različni krožki, tekmovanja, ne, sploh športne tekmovanja. So pa tudi razpisi bolj umetniške narave, kjer lahko sodelujete, ne, in se prijavite preko šole. Se pravi, različni natečaji. Potem lahko greste na tekmovanja iz znanja določenega predmeta. Skoraj da ni predmeta, ki ne bi imel organiziranega tudi tekmovanja na regijskem in državnem nivoju. Nekateri recimo imajo 3 nivoje, šolsko, državno in regijsko, nekateri pa samo 2, ampak tudi to vam prinese točke. Se pravi, vaši interesi, ne, so res široki in vsi vaši interesi so lahko vključeni v te obvezne izbirne vsebine. Se pravi, če nimate dovolj ur, če ne naberete dovolj ur, potem si lahko pomagate z naborem vaših dejavnosti. Seveda pa ni taka dejavnost uporaba mobilnega telefona za prosto čas, ne, ali pa ogled televizije. Ne, te dejavnosti se ne štejejo za prosto čas. Ne. No, tukaj imamo primer urnika v naslednjem tednu, ne, se pravi v tednu od 15. februarja dalje. Imamo en primer urnika za prvi letnik. Ne. Rekli smo, 32 ur tedensko približno organiziranih in tukaj imate en tak primer. Pri nas se pouk začenja ob 7:10, kar mogoče zveni zgodaj v primerjavi z osnovno šolo, ampak morate se zavedati, da imamo tudi kakšno uro več kot osnovno šolci in če želimo v primernem času zaključiti s poukom, potem se mora začeti ob 7:10. Mogoče v to lažbo, ne, če gledate kakšno šolo, ko se začne ob 7:30 ali pa še pozneje. Ja, ampak če ste ajdovci, boste morali do tiste šole priti nekako, ne, z avtobusom, kar bo verjetno vam vzelo več časa, kot pa če pridete ob 7:10 v našo šolo. No, pouk vidite, da se zaključuje tako nekako med 13. in 13:45. Tukaj, kot rečeno, primer za prvi letnik. Zdaj,
Učitelji vam želimo nuditi čim bolj pester pouk z različnimi dejavnostmi, ne samo s frontalnim predavanjem, in zato je šola vključena v številne evropske projekte. V objemu, v projektu bralne pismenosti in razvoja slovenščine smo razvojna šola. Smo ena od slovenskih razvojnih šol. V projektu Nama poti, naravoslovna in matematična pismenost, smo ena od aplikativnih šol, tistih šol, kjer se izvajajo dejavnosti, ki jih razvijajo na tistih projektnih šolah, vodilnih šolah. In potem imamo še program Podvig, krepitev kompetence podjetnosti in spodbujanje prožnega prehajanja med izobraževanjem in okoljem v gimnazijah. Podvig največ posveča temu, največ dejavnosti posveča podjetnosti sami. Ne? Kaj podjetnost je, kako je izvajati pri pouku, pa tudi, ne, koliko ste vi podjetni kot gimnazijci. No, ko pridete skozi 4 leta, ne, ko se prebijate skozi 4 leta šolanja, vas čaka zaključek programa. Ta se zaključi na gimnaziji za splošno maturo. Če bi šli gledati kakšno drugo, tehnično šolo, srednjo strokovno šolo, poklicno šolo, potem bi to bila poklicna matura oziroma strokovni izpit. Matura pomeni 3 obvezne predmete in 2 izbirna predmeta. Obvezni predmeti so slovenščina, matematika ter tuji jezik, v našem primeru angleščina, ter izbirni predmeti med tistimi predmeti, ki so vam jih prej omenil. Lahko izbirate med biologijo, kemijo, fiziko, zgodovino, geografijo, psihologijo, sociologijo, nemškim, italijanskim ali francoskim jezikom, se pravi drugim tujim jezikom. Kam po gimnaziji? Vrata so vam odprta, v bistvu na široko odprta, lahko bi rekli kamorkoli, ali greste na fakultete, visoke strokovne šole, višje strokovne šole, ali pa, ne, če ste ugotovili po 4 letih, ja, zdaj mi je pa jasno, ne, ne da se mi več učiti, dovolj sem se naučil, jaz bi rad imel nek poklic, potem lahko obiščete poklicni tečaj, ki se navadno izvaja na ljudskih univerzah, ali pa so tudi neki drugi strokovni izvajalci teh poklicnih tečajev in po 1 letu pridobite poklic. Se pravi, gimnazija je tak zelo širok program. Ne? Program, ki vam nudi res veliko možnost vpisa naprej. Pogosto je vpis v nekatere univerzitetne programe, v nekatere fakultete omejen in je odvisen tudi od tega, koliko ste bili uspešni v srednji šoli. Vam pa daje gimnazija neke vrste 4 leta časa še, da se odločite, ker po osnovni šoli se je najverjetneje težko odločiti, aha, bom pa šel na to in to strokovno šolo, ker se želim izobraževati točno v tej in tej smeri. Zaprej, v gimnaziji lahko še nekako 3 leta razmišljate in so potem v 4. letniku, tam nekje v februarju, dokončno odločite, kam boste šli, kam želite iti. Pri izbiri vam bomo zagotovo pomagali tudi v naši šoli, saj se izvaja tudi program senčenja v višjih razredih srednje šole. Se pravi, vi spremljate nekoga pri opravljanju njegovega poklica in vidite pluse in minuse takega poklica in se pri tem lažje odločite, v katero smer bi vi radi odšli v nadaljne izobraževanje oziroma v vaši nadaljni, ne samo izobraževalni, ampak tudi poklicni poti. Zdaj, bomo začeli tudi s tem, kaj dijaki pravijo o naši šoli. Ne? Potem se bomo pa še sami malo pohvalili, kaj mislimo, da je pri nas dobro.
Tukaj imate primer ene ekskurzije. Zdaj, nisem vam omenil kaj dosti ekskurzij, ker kot rečeno v letošnjem šolskem letu in tudi v drugi polovici lanskega smo morali z ekskurzijami, predvsem s temi v tujino, prekiniti. In tudi letos, ne, dokler imamo izobraževanje od doma, to ni možno izvajati. Smo pa v preteklosti dijake peljali v tretjem letniku na maturantsko ekskurzijo, v drugem letniku na jezikovno ekskurzijo, ki je bila pač odvisna od vašega tujega jezika. Omenil sem vam že, lahko se učite nemščine, francoščine ali italijanščine in glede na to greste v Berlin, Pariz ali Rim. No, kot rečeno, teh ekskurzij ravno letos in lani ni bilo. Ne. Drugi letniki so navadno bili tudi na izmenjavi, na mednarodni izmenjavi, na Nizozemskem v pomladnem času in Nizozemci so prišli k nam. Zdaj, lani so Nizozemci k nam še prišli, medtem ko dijaki na Nizozemsko niso več šli zaradi omejitev, ki jih je prinesel koronavirus. No, da se bolj posvetimo temu, kaj pravijo dijaki po naši šoli. Malica ne bi bila odlična. Ne. Za to, da dijak poje topel obrok, ne, kot temu rečemo, imate na voljo približno 20 minut časa. Glavni odmor je sicer dolg 45 minut, vendar jedinica pač dovoljuje samo določeno število dijakov in zaradi tega nekako 20 minut ne bi bil tisti čas, ki ga lahko namenite, ampak je navadno čisto dovolj, da pojeste skoraj, da bi rekli, kosilo. Topel obrok, za samo ime vam pove, je kuhan obrok, ne, ki ga dobite četrto oziroma peto šolsko uro v naši kuhini oziroma pojeste to v jedilnici šole. Glavni odmor, kot rečeno, je dolg eno šolsko uro. V tej šolski uri pojeste topli obrok in imate še vedno dovolj časa, da se malo sprostite, da posedete v okolici šole, da imate dovolj časa, da možgane lahko pripravite na nadaljne delo. Kdaj se dogaja ta glavni odmor, kot rečeno, eno šolsko uro traja, vendar imamo na šoli namenjeno temu čas dveh ur. Ne, pač, letniki so različno razporejeni. Prvi tak, glavni odmor se začne ob 9.40, drugi pa ob 10.30. Profesori smo tisti, ki poskusimo biti dijakom čim bolj dostopni. Tudi imamo govorilne ure za dijake, predvsem za tiste, ki imajo mogoče probleme pri predmetu. Govorilne ure so sicer namenjene tudi drugim dejavnostim. Ne? Tudi, če imate kakšne druge probleme, lahko prijete na govorilne ure. In ta sproščen odnos s profesori je dijakom tudi, kot vidite, všeč. Zavzetost, ne, da vas nekako pripravimo do tega, da boste prišli do pozitivne ocene. Seveda, zavzetost profesorjev meni tudi, da dijak mora vseeno pokazati malce volje do tega, da bi nekaj naredil, da bi nekaj svojega časa namenil tudi za delo za šolo. Imamo brezžično šolsko omrežje za dijake, posebej tudi za profesorje. Signal je jačan, že nekaj let in dober na območju celotne šole, toliko, da lahko izvajamo recimo tudi v učilnicah dejavnosti, kot je ne vem, Kahoot ne, ali pa druge dejavnosti preko mobilnih telefonov, ker nam pač to omogoča to brezžično omrežje. Šolo in okolico vedno znova urejamo, prenavljamo, spreminjamo, dodatne klopce se nameščajo. Tudi v sami šoli se vsake toliko malo obnovijo klopi, prebarvajo, tudi zamenjajo. Naša najnovejša pridobitev je sončna elektrarna, približno eno leto jo že imamo na šoli. In verjetno, ko mi čaka, ne, da bo proizvajala kaj še za dijake, ne, ne bo šla ta električna energija
v bistvu mimo šole v električno omrežje. Pouk se zgodaj konča, ja, rekel sem vam, zgodaj začnemo, ne, in to pomeni za enega dijaka, da se tudi kar relativno zgodaj konča, ne, omenil sem vam med eno ter 15 do drugo uro, nekako je konec pouka, s tem, da imate vmes, en glavni odmor, se pravi 45 minut, medtem ko med ostalimi urami so odmori 5 minutni. Ekskurzije, kot rečeno, v tujino so omejene, tudi po slovenskem ozemlju so zelo postale omejene. Nekaj smo jih izvedli v letošnjem šolskem letu, predvsem tam v jesenskem času smo izvedli ekskurzije za četrte letnike, ki so obvezni del programa in iz katere dobijo tudi del ocene. Predvsem te ekskurzije, kot rečeno, so bile izvedene, medtem ko ostale zanimive ekskurzije so in se bodo vrnile. Zagotovo se bodo vrnile, samo čas si moramo vzeti. Ne? Upamo, da že v naslednjem šolskem letu, ko boste tudi vi prihajali na našo šolo, da bomo spet imeli tudi te zanimive ekskurzije vključene v program obveznih izbirnih vsebin. Kaj mislimo o naši šoli učitelji? Zdaj, tukaj na teh majhnih slikah imate sprejem osnovnošolcev v našo šolo, se pravi prvi šolski dan, ko se vsi prvošolci programa gimnazije zberejo v enem prostoru, pa poznajo tudi vsi osnovnošolci predšolske vzgoje, vzgojiteljskega programa, ravno tako zberejo v svojem prostoru. Začem pričakajo jih dijaki četrtih letnikov, ravnateljih na pozdravi in seveda tudi razredniki pričakajo te prve letnike in jih lepo sprejmejo v srednjo šolo. Ponosni smo na to, ne, da je naš sprejem v srednjo šolo zelo kulturen, da ni tistega sramotenja dijaku prvega letnika, da ni popisovanja, da ni žalitev na račun tega. V hecu sicer mogoče se kdaj sliši še kakšnega fazana, ampak to je bolj tako v smehu in ni mišljeno kot neka žalivka. Pravimo, da izvajamo kakovosten pouk. Kakovosten pouk vam daje dobro osnovo tudi za nadaljni študij. To ne bi pokazali tudi naši rezultati mature. Spodbudno učno okolje vam nudimo, okolje, kjer smo profesori dostopni, kjer so učilnice opremljene s tehnologijo, kjer si prizadevamo tudi za dobro razredno klimo, se pravi zato, da se dijaki dobro učijo, kajti le tisti dijak je pri pouku lahko sproščen, bo dijaki se bo tudi lažje učil pri pouku. Športnikom, kulturnikom ter nekaterim, ki imajo v glavnem zdravstvene razloge, nudimo tudi prilagajanje šolskih obveznosti. Šolskih obveznosti vašemu programu treningov, vašim kulturnim nastopom, te prilagoditve predvsem obsegajo napovedano spraševanje, včasih pa tudi recimo kakšno predstavitev testa za vas, se pravi za tiste, ki imajo status oziroma prilagoditev datuma testa, če nam je naprej znano, da imate tekmovanje na določen dan. Ne. Se pravi, možno je tudi to, ne, da greste pisati v drug razred, ne, da ne bi bili brez ocene. Se pravi, teh prilagoditev navadno preko leta vidimo, kako in kaj se izvajajo. Tudi preko leta vidimo, ne, treneri nas navadno obveščajo, če nastopa kakšen problem tudi na treningu, pri vaši vadbi, oziroma če popustite v šoli, vam poskusimo tudi, glede na to, da poznamo naše obveznosti, vam poskusimo tudi pomagati. Na šoli imamo šolski sklad, ki predvsem v primeru finančnih zagat vam lahko enkrat letno pomaga z denarno pomočjo.
ta denarna pomoč bi recimo prišla v poštev pri kakšnem zimovanju, se pravi pri izvedi kakšne obvezne izbirne vsebine, sploh če je to smučanje, deskanje, ker greste za nekaj dni ven, iz šole ven, v hotel in smučate nekje izven kraja bivanja, živite nekje izven kraja bivanja. V tem primeru so s tem povezani tudi neki stroški in mi vam lahko damo iz šolskega sklada denarni prispevek, ki mislim, da znaša 100 evrov. Se pa malce spreminja tudi glede na davčno politiko FURS-a, sprej finančne uprave Republike Slovenije. Tako da mislim, da smo trenutno pri 100 evrih. Se pravi, predvsem v primeru kakšne ekskurzije pride v poštev trenutne finančne zagate, če se kaj zgodi doma. Šola vam bo pokazala razumevanje tudi pri plačevanju prispevkov. Samo opozoriti morate na to, da ne boste zmogli in računovodstvo vam bo pripravilo nek program, kako naprej. Šola je sodobna, rekli smo sicer, da je stara 40 let, da bo praznovala to 40-letnico naslednje leto, vendar se trudimo, da se opremlja, posodablja tehnološko, ne samo v smeri tehnologije za učenje, se pravi opremljenosti z računalnikom, pametnimi tablami tudi in projektori, ampak tudi šola je klimatizirana in kot sem vam že omenil, šola tudi proizvaja svojo električno energijo, ker imamo na strehah tako šole kot stavbe dijaškega doma tudi sončno elektrarno. No, kulturni sprejem prvošolcev, kot sem omenil že na začetku. Zdaj pa vpisni postopek. Če sem vam zbudil koliko toliko zanimanja, kako priti na našo šolo? Zelo preprosto. Potrebno je oddati prijavo. Skozi vpisni postopek vas bodo vodile svetovalke na osnovnih šolah. Svetovalne delavke so navadno zato zadolžene, da vas vodijo skozi prijavo za vpis. Rok za oddajo prijave je 2. april. Zprej, do takrat morate oddati prijavnico na svoji šoli. Lahko jo sicer oddate tudi pri nas, ampak navadno oddate na svoji šoli in potem vaše svetovalne delavke pošljajo to s pošto naprej do nas. Omenil sem vam že, da vpisujemo za naslednje šolsko leto 2 oddelka, kar je 56 vpisnih mest. Javna objava številčnega stanja prijav, zaprej koliko je prijavljenih, bo opravljena do 8. aprila. Zaprej na strani, spletni strani Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport boste lahko videli vsako šolo v Sloveniji, tudi kakšno je trenutno številčno stanje prijav. Če se zgodi, da je na katerikoli šoli preveč prijav, se lahko odločite, aha, zdaj, tam jih je veliko, bojim se, da bo treba delati kakšen sprejemni izpit, pa bi mi jaz prenesel na neko drugo šolo. Se pravi, prijave lahko prenesete do 22. aprila. Se pravi, dvignete tisto svojo prvo prijavo in jo oddate na drugi šoli. Šola mora objaviti omejitev vpisa do 21. maja. Se pravi, do 8. aprila je že znano, katera šola ima več prijav, ne? In do 21. maja mora biti znano, katera šola objavlja omejitev vpisa. Tudi to je objavljeno na spletni strani Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport. Če pridete skozi to srečno, se pravi, vi oddate prijavnico, to se pošlje na šolo, na šoli ni preveč vpisanih, šola ne izvaja omejitev vpisa, potem vas povabimo, če se vpišete na našo šolo, k samemu vpisu. Kandidati, se pravi osnovnošolci, 9. razred, so vabljeni k vpisu v začetku junija, se pravi, dobite vabilo in potem izvedete vpis
na naši šoli od 16. junija do 21. junija 2021. K vpisu pristopite osebno, lahko seveda pripeljete tudi starše, če želite, ampak vi ne bi prišli, spoznali boste našo svetovalno delavko. Vpis je navadno po določen nekako po dnevih, kdaj ne bi prišli, tako da zagotavljamo, da ni prevelika gneča. Če pa šola izvaja omejitev vpisa, ne, se do 30. junija izvede potem še drugi krog vpisnega postopka, se pravi, če šola izvaja neke sprejemne izpite, pri nas na gimnaziji navadno to ni potrebno, potem mora do 30. junija navadno izvesti še tale vpis. Se pravi, grem na hitro še enkrat skozi tiste pomembne datume. Do 2. aprila oddate prijavnico. Prijavnico oddate na svoji šoli. Potem boste povabljeni k vpisu in 16. do 21. junija boste prišli na šolo na vpis. Če boste na kakšni drugi šoli in bodo tam izvajali omejitev vpisa, potem do, lahko prenesete še svojo prijavnico do 22. aprila. V redu, upam, da sem vam zdaj povedal dovolj, ne, o sami gimnaziji, o samem programu, o tem, kaj mislijo nas dijaki in kaj mislimo mi, zaposleni. Če imate še kakšno vprašanje, se lahko obrnete na našo svetovalno delovko. Tina Vrčon je naša šolska svetovalna delovka. Lahko ji pišete, ne, tukaj imate njen elektronski naslov. Lahko jo pokličete v času uradnih ur, v dopoldanskem času, od 7 do 3 jo najdete na šoli. Lahko se pa oglasite, ne, ko bo to dovoljeno, tudi na naši šoli in jo kaj vprašate. Če imate pa kakšno vprašanje, dodatno vprašanje, zdaj še za nas, ne, pa imate priliko po tej predstavitvi zastaviti tudi to vprašanje. Toliko zaenkrat z moje strani. Upam, da se v jesenskem času vidimo tudi na šoli. Želim vam lep dan vsem skupaj in to, da se res čim prej zberete tudi vi v vaših učilnicah, v vaših osnovnih šolah. In svidenje. Sometimes we will die and sometimes we will fly away.